Je živeti v Evropski uniji privilegij? Pozdravljeni v stoječih evropskih novicah. Poleg tega, da smo Slovenci, smo tudi Evropejci. Tako smo se odločili na referendumu leta 2003. Ne glede na občasno nezadovoljstvo, še posebej, ko za domače težave tako radi krivimo Evropo, smo s tem referendumom, za razliko od marsikaterega drugega. Mimogrede, upam, da vas preteklo deževje in poplave niso preveč prizadele in da vam v nedeljo ni zmanjkalo mesa za čevape. Dobili veliko. Evropska unija predstavlja edinstveno partnerstvo med evropskimi državami, imenovanimi države članice. V Evropski uniji živi več kot 446 milijonov ljudi, kar je približno 6% svetovnega prebivalstva. Geslo, ki predstavlja bistvo vrednote Evropske unije, je združeni v raznolikosti. Ta raznolikost pa ni majhen izziv. 27 držav članic, med katerimi je celo ena brez komarjev, Islandija, ima 27 vlad in parlamentov, v katerih si veliko število funkcionarjev, ki imajo vsak svoje ideje in želje, s komarji ali brez, pije kri. Zdaj pa pomislite, kakšnim debatam smo priča v enem samem parlamentu, v katerem sedi 90 poslancev, ki predstavljajo 2 milijona ljudi. Koliko interesov in idej, koliko koruzo zmetanih pušk, koliko posameznikov, ki ne potrebujejo drugega prevoza kot lasten ego, ki je dovolj velik, da ga lahko jahajo. Zakaj je torej nastala Evropska unija? Prav zato. Na ruševinah 2 svetovnih vojn so bili ljudje odločeni poskrbeti, da se kaj takega ne ponovi. Med letoma 1945 in 1950 je nekaj evropskih politikov, vključno z Robertom Schumanom, Konradom Adenauerjem, Alcidom de Gasperijem in Winstonom Churchillom začelo proces ustanavljanja Evropske unije, v kateri živimo danes. Robert Schuman je predlagal, da bi bilo treba proizvodnjo premoga in jekla, torej surovin, ki sta se uporabili pri pripravah na vojno, upravljati skupaj in tako zagotoviti, da se nobena država ne bi mogla skrivaj oboroževati proti drugim državam. V bistvu je bila Evropska unija zgrajena na odvisnosti. Belgija, Francija, Italija, Luksemburg, Nemčija in Nizozemska so leta 1952 ustanovile Evropsko skupnost za premog in jeklo, iz katere je kar precej let kasneje nastala današnja Evropska unija. Kot pravi rek, nihče ni popoln. In kako naj bi bila popolna skupnost 446 milijonov ljudi? In to tako pisana skupnost, v kateri ima vsaka država svojo kulturo, jezik in tradicijo. Ampak brez popolnosti, na primer s prevelikim nosom, je bistveno lažje živeti kot vojni. Hvala režija. In prav to je največja vrednost Evropske unije. Nezadostna količina cepiva proti COVID-19. Ne evropska sredstva, čeprav od viška denarja glava vsaj običajno ne boli. Niti ne to, da se lahko svobodno gibljamo po skorajda celi celini, da imamo odprti trg, da se lahko izobražujemo ali delamo kjerkoli v Evropski uniji, ampak mir. Kljub občasnim nesoglasjem med državami Evropske unije se temeljna načela skupnosti v zadnjih 70 letih niso spremenila. Zaradi neutrudnega prizadevanja za mir, demokracijo in človekove pravice v Evropi in po svetu je Evropska unija leta 2012 prejela Nobelovo nagrado za mir. Čakaj, potem smo v preteklem letu in pol spoznali, da ni prav nič samoumevno. Ne koncerti, ne potovanja, ne druženje, niti sprehajanje psa. Tudi mir ni samoumeven. In to, da sicer proti Evropski uniji nimamo dosti povedati, a hkrati o njej nič ne vemo, ni okej. Zato smo se v sodelovanju z Wilfried Martens Centrom za evropske študije iz Bruslja, prav tistega mesta, kjer se prodaja največ čokolade na svetu, odločili, da vam predstavimo vrednote,
stališča, projekte, pri katerih lahko sodelujete, odločitve Evropske unije, ki so za vas pomembne in še mnogo več. Trudili se bomo, da bodo oddaje zanimive. Vas pa vabimo k komentarjem in vprašanjem, pobudam in kritikam, s katerimi lahko usmerjate nadaljne prispevke. Se vidimo kmalu, vmes pa lepo se imejte in pazite nase. In če vam že kdo pije kri, naj bodo to komarji.